Živo lepo pozdravljeni v sobotnem kliku, ki je namenjen predvsem vsem tistim, ki imate radi komedije. Zopet si bomo lahko skupaj ogledali nadaljevanko Migo, oziroma komedijo Migo, potem komedijo Nimaš pojma, Nanizanke manekenke, nova vdaja Klub Avenija in seveda še eno super komedijo z Jenny McCarthy v glavni vlogi z Jenny. Ste kdaj razmišljali, koliko je dejansko, koliko bi bilo dejansko težko živeti brez televizije ali brez radija? Mislim, da je to že prav taka odvisnost in zaradi tega, ker se pogovarjamo o medijih, o televiziji in radiju, vabim v moje stanovanje Sašo Tabuleta. Čau. Ok, Žo. Hvala, Žo. Ko ja. Si? A boš kaj pil najprej? Ja, reči, ano. Okay. Sašo, si daj razmišljal o tem, ti delaš na radiju, vsako soboto imaš Sašo manijo. Seveda. Tipičen znak. Si kdaj razmišljal? Ja, še malo reklame. Si kdaj razmišljal o tem, koliko imaš dejansko moči manipulacije preko radijskih valov? Ja, seveda. Čeprav jaz se v bistvu zadovoljim že s tem, da se mi ljudje smejo. Aha. pa da v bistvu moji sponzori zadovoljni. Aha. Kaj pa na televiziji si že delal kdaj? Kdaj se gremo sest? Sam ena pakrat sem bil tudi gost z skupino Bombe. V kateri nastopam in muziciram in igram. Ja. Tako da, zanimiva televizija, posebej vodite se. In? Zdaj sem bodo na novoletno oddajo. A lahko probaš zdaj malo vodati, na mis mene? Jaz se bom legla, ti lahko pa napoveduješ. Drage gledalke, z veseljem vam predstavljam našo izjemno zanimivo serijo Miga, oziroma Migo. V današnji epizodi bo Migo zapeljal ljubezen svojega življenja, svojo nadkozmično uro. Dejo, Migo. Torej, poglejmo si Miga. A več jaz gledaš kaj Migo? Sej, Migam. V redu, Migo.